Dajmo začeti kar z zelo znanim Marksovim in Engelsovim aforizmom iz komunističnega manifesta, za katerega sem prepričan, da je vsem tukaj zelo dobro znan, vseeno. Marx in Engels pišeta takole v komunističnem manifestu. Moderna državna oblast je le odbor, ki upravlja skupne posle vsega buržoaznega razreda. Marx in Engels z drugimi besedami pišeta, da je država v kapitalizmu, vsaj v kapitalizmu, nič drugega kot orodje, instrument v rokah vladajočega razreda. Nekaj podobnega sta zagovarjala tudi par let prej, leta 1945, v nemški ideologiji, ko sta se v več odlomkih, kot je znano za njo, na dolgo posmetovala Maxu Stirnerju, ko je ta dejal, da lahko med drugim tudi absolutistični kralj služi interesom kapitalistov. Skratka, da tudi v absolutizmu je lahko zadovoljeno strani države interesom kapitalistov. No, kakorkoli že, tako v nemški ideologiji, kot v komunističnem manifestu, pa tudi v sveti družini, Marx in Engels tako implicitno kot izrecno zagovarjata to, če mora pravimo danes običajno instrumentalistična teorija države. Ta instrumentalizem nasploh, pa tudi tist aforizem, ki sem ga prej prebral iz komunističnega manifesta, sta imela nažalost ogromen vpliv med zgodnejšimi marksisti. In mislim, da je zelo lahko videti, zakaj. Zelo lahko je videti, zakaj sta imela takšen vpliv tudi na Lenina, ki je imel v državni revoluciji instrumentalistično teorijo države. Namreč, če državo razumemo kot gol instrument, kot zgolj orodje v rokah vladajočega razreda, potem lahko na eni strani obsojamo vse, kar počne ta instrument, oziroma kar vladajoči razred počne z njim, vsaj dokler ga ne prevzame delovski razred. Na drugi strani lahko pa stalno zatrjujemo, da ravno zato, ker je zgolj instrument, ker je država zgolj orodje, s katerim se da manipulirati, lahko zelo preprosto menja roke. Torej, lahko načeloma zelo hitro pride pod nadzor delovskega razreda in mu omogoči tranzicijo iz kapitalizma v socializem. Ampak, kakorkoli že, karkoli so pisali Lenin, Marx in Engels, dejstvo je, da država gotovo ni zgolj instrument v rokah vladajočega razreda. Že v Marxovih in Engelsovih časih je postalo zelo očitno, da lahko državno oblast zasedajo tudi agenci, ki niso iz vrst kapitalističnega oziroma vladajočega razreda, pa bojo ti, ti agenci vsejen delovali proti interesom, oziroma ne bojo delovali proti interesom kapitalistov, ampak jih bojo celo zagovarjali. To je jasno v 20. stoletju, sploh v drugi polovici 20. stoletja, spomnite se samo Francije iz 80. let, postalo še toliko bolj jasno. Kapitalisti so imeli državno oblast v rokah vse bolj poredko, obenem je pa država vsejen bila zelo trdovratna, zelo trmoglava, torej še vedno ni kazala nobenih resnih znakov, da namerava uspešno delovati proti interesom kapitala. Celo v primerih, enega sem že omenil, ko so se na oblast zavihteli ali socialdemokrati ali pa celo socialisti. Zato je namen mojega predavanja, kot ste verjetno že prebrali na internetu, gre nekako takole. Najprej bom zelo na hitro, ampak res zelo na hitro, povzel oziroma predstavil Marksovo teorijo države, ki jo Marx implicitno razvije v 18. brumeru Ludvika Bonaparta, leta 1851 in 52, in za katero jaz mislim, da ni več instrumentalistična, torej dopušča možnost, da imajo državno oblast v rokah tudi agenci nekapitalističnega razreda, karkoli že je, oziroma kakršenkoli že je ta razred, ki pa bojo vseen delovali v skladu s kapitalističnimi lastninskimi odnosi in zato posledično tudi z interesi kapitalistov, vsaj nasploh, če že ne posebej. In jaz upam, da bo zelo hitro postalo jasno, zakaj tudi ta teorija, ta neinstrumentalistična teorija države, ki jo Marx implicitno razvija v 18. brumeru, ni najbolj prepričljiva. No, potem bomo pa malo več časa porabili za pojasnevanje tega, kaj v bistvu historični materializem pravi, zdaj historični materializem, kot ga lahko razvijamo na podlagi nekaterih zapisov iz Grundrisse, pa še to bolj kapitala, sploh tretjega zvezka kapitala in sploh zadnjih poglavij iz tretjega zvezka kapitala, kaj takšen historični materializem pravi, neodvisno od Marksovih aforizmov, neodvisno od tega, kaj sta Marx in Engels pisala v komunističnem manifestu, v nemški ideologiji in kaj je Marx pisal v 18. brumeru,
Takšen, kaj takšen historični materializem pravi o odnosu med ekonomijo na eni strani in državo oziroma politiko na drugi, tako v predkapitalističnih kot v kapitalističnih družbah. Ne, tukaj še omenim, da seveda te izraze ekonomija, država, politika, politična sfera in podobno uporabljam ali ironično ali pa zgolj kratkoročno. Mislim, da je vsakršen govor o ekonomski sferi, politični sferi, družbe in podobno lahko zelo hitro problematičen, ampak tukaj sledim preprosto izrazom, ki so se uveljavili v marksizmu, pa tudi bolj splošno v sociologiji v preteklem stoletju. Ok, kakorkoli že, ta drugi del, kjer se bomo zadržali več časa pri historičnem materializmu in kaj nasplošno pravi v državi v različnih produkcijskih načinih, to bo v bistvu bolj splošen pregled, ki mu bom tudi zavoljal primerjave in jasnosti zoprstavil obravnavo države v Weberovski, neo-Weberovski historični sociologiji, torej v tem telesu sociologije, ki ga razvijajo Anthony Giddens, Walter Runciman, Michael Mann, Teda Spitzpol, Ernest Gellner in še nekaj takšnih neo-Weberovcev, ki so se pojavili predvsem v 80-ih letih prejšnjega stoletja. No, potem v zadnjem delu tega predavanja bom pa jasno še največ časa porabil za to, da bomo ugotavljali, kaj je to, čemu bi lahko rekel marksovska teorija države, marksovska teorija države v kapitalizmu posebej. Torej, zakaj je v Marksovem teoretskem okviru, rečemo mu historični materializem, država v kapitalizmu nagnjena, sistematično, strukturno nagnjena k interesom kapitala? Tudi, če zavrnemo naivni instrumentalizem in pa tisto malo manj naivno, ampak še vedno problematično, zarotniško teorijo, ki jo Marx razvije v 18. Brumelu. Ok, dajmo začeti zdaj kar z Marxovo razpravo iz 18. Brumela. Glede tega bom res zelo hiter, ker pravzaprav niti ni toliko pomembno. V tem tekstu, kot bo spet verjetno večini jasno, Marx piše, da se vsaj v nekaterih primerih kapitalisti lahko odrečejo, se želijo odreči državni oblasti, vsaj če vejo, da bo državno oblast prevzel nekdo, ki kljub temu, da sicer ni iz njihovih vrst, da ni kapitalist, neposredno, bo iz kakršnega koli razloga že vseen služil interesom kapitalistov, torej njihovim interesom. Zgodovinski primer, na katerega se Marx sklicuje, je seveda državni udar Ludvika Bonaparta iz leta 1851, iz decembra leta 1851. V tem primeru, pravi Marx, naj bi kapitalistični razred, ki je bil sicer notranje močno razdeljen, antagonističen, razslojen, vseen dopustu, nekako kolektivno dopustu, Bonapartov državni udar in žrtvoval parlamentarno demokracijo, namreč to naj bi bil edini način, da kapitalisti, ti antagonisti, med seboj antagonistični kapitalisti, preprečijo še večji problem. In to je jasno revolucija od spodaj, revolucija, ki bi bila v nasprotju z kapitalističnimi lastninskimi odnosi. Z drugimi besedami, kapitalisti naj bi se kolektivno ali kakorkoli drugače že odločili žrtvovati svojo politično oblast, preprosto zato, ker so mislili, da bojo na ta način, torej če žrtvujejo politično oblast, obdržali svojo ekonomsko oblast. To pomeni, da politična oziroma državna oblast je potem Marksovem opisu iz 18. Brumera na nek način avtonomna od ekonomske, vsaj do neke mere. Lahko imaš ekonomsko oblast, ne pa politične, pa boš vseeno obdržal to ekonomsko oblast. Skratka, ekonomska in politična oblast po Marksu v kapitalizmu, ki ne bi obstajal, leta 1852 v Franciji je bila, se je že zgodila ta diferencijacija, ekonomska oblast ni upadala, so upadala z politično. No, če posplošim, ta ideja, ki jo Marx predstavil v 18. Brumeru, je bolj nasplošno, da bi v nekaterih primerih, vsaj v nekaterih primerih, kapitalisti raj videli nekoga drugega na politični oblasti, nekoga, nad katerim nimajo neposrednega nadzora, ideološkega nadzora ali pa bolj interesnega nadzora v smislu, da je iz njihovih vrst, da je kapitalist, tako ali drugače. Vsaj, to bi oni želeli, če bi vedel, da ta drugi agens, ta tretji agens, ne bo deloval v nasprotju z njihovimi interesi. Torej, če bi vedel, da bo pustil kapitalistične lastninske odnose na miru. In jasno, zdaj razlogov za to odločitev je lahko več. In Marx jih zelo tako nakratko nastavi v 18. Brumeru več, jaz bi pa omenil samo dva najjasnejša, najmočnejša.
Prvi je, da kapitalisti mogoče preprosto nimajo časa ali pa nimajo znanja, nimajo energije, da bi poleg upravljanja z ekonomsko oblastjo s svojimi podjetji vodili še državno oblast. To je v bistvu pomen Marksovega govora o parlamentarnem kretenizmu buržoazije. Marx zelo znano govori o parlamentarnem kretenizmu buržoazije v 18. brumeru in ko govori o tem, govori preprosto o tem, da so kapitalisti ali preveč zabiti, da bi vodili uspešno politično oblast, torej da bi jo vodili tako, kot je v njihovem interesu, ali pa da nimajo energije, da nimajo, da nimajo časa, da bi poleg upravljanja s podjetji upravljali še z državo. No in zato jasno jo odstopijo potem nekomu drugemu. To je naprimer trdil tudi eden bolj pametnih ali pa manj neumnih avstrijskih ekonomistov Joseph Schumpeter v svojem delu Kapitalizem, socializem in demokracija. Drugi razlog, tak splošen, zelo pomemben razlog, je pa jasno lahko, da kapitalisti lahko predvidevajo v nekem zgodovinskem trenutku, da bojo z odstopom države, oziroma odstopom državne oblasti, to je isto, nekomu drugmu, da bojo s tem preusmerili jezo ljudstva, jezo množic, sebe k tistim, ki nadzorujejo državo. V Marksovem primeru, v 18. brumeru, je to seveda Bonaparte. Kapitalisti ne bi takrat vedeli, oziroma špekulirali, da če bojo pustili, da je neposredno na politični oblasti nekdo drug kot oni sami, naprimer Ludvik Bonaparte, da bojo potem, da se bo potem ljudstvo vsaj deloma obrnilo tudi na njega, torej, da bo na nek način zmedel ljudstvo, kdo je tisti pravi oblastnik in da bojo zato vsaj del jeze odvrnili sebe. Zdaj, s tem bom takoj zaključil. Problem namreč s to teorijo, dost zarotniško teorijo države, je, da zahteva na eni strani obstoj zarotništva med kapitalisti samimi in pa močno povedi kapitalističnega razreda in to je jasno zelo vprašljivo v marksističnem pa tudi v kakršnokoli drugem interesnem okviru, zato ker je kapitalistični razred volčja bratovščina. Kot pravi Marx, kapitalisti so seveda povezani, imajo nekatere skupne interese, ampak običajno pa kapitalisti niso enotni in vsaj na kratek rok so njihovi ekonomski interesi ravno v medsebojnem nasprotju. Kapitalisti vsak dan tekmujejo drug z drugim. No, na drugi strani pa takšna razlaga, takšna teorija, zahteva obstoj tazga podobnega zarotništva tudi med kapitalistimi, med kapitalisti in tistimi drugimi nekapitalističnimi agenci, v tem primeru naprimer Bonapartom, ki se bojo pa uspeli na oblast. In zdaj jaz nekakor močem zanikati, ne me narobe razumeti, da takšne zarote ne morejo obstajati, seveda, da lahko obstajajo, seveda, da so takšne zarote obstajale, kapitalisti rečemo obljubijo nekemu tretjemu agencu, naprimer Bonapartu, da se ne bojo potegovali za državno oblast, če on njim obljubi, da bo kapitalistične lastninske odnose in trgovino pustil primeru in nekaj podobnega se zgodi v tem zgodovinskem primeru. Ampak moja poanta je, da to je, na splošno gledano, veliko prešipka razlaga, da bi bila podlaga za splošno teorijo države. Gotovo ne moramo vedno, se ne moramo vedno sklicevati na obstoj takšne ali drugačne zarote znotraj kapitalističnega razreda na eni strani in med kapitalističnim razredom in nekapitalističnim agencem, ki zaseda politično državno oblast na drugi strani. Zato bi si zdaj vzel nekaj časa za bolj splošno sociološko razpravo o državi, tega nisem omenil v svojem povzetku, upam, da vas to ne bo motil, ampak se mi je zdel pomembno, no pa tudi moram priznati, ugotovil sem, da bi bilo drugač predavanje zelo kratko, če ne bi naredil tega intermeca, ampak v vsakem primeru ta intermeca mislim, da bo zanimiv in da bo vsaj nekoliko produktiven, gotovo je pa zelo povezan z temo države in historičnega materializma, tako da dovolite mi, da rečem par besed najprej o samem pojavu države in pa o pojavu sistema mnogih držav v različnih, tudi nekapitalističnih, pa predkapitalističnih družbah. Pa se bomo pol vrnili k ključnemu namenu današnjega predavanja, torej predstavitvi in zagovoru marksovske teorije države v kapitalizmu posamično. V sociologiji danes prevladuje tam grobo rečeno, pa če damo poststrukturalizem na stran, vsaj dva pristopa k teoretiziranju države, zelo nasploh, ne samo glede države v kapitalizmu. To je Weberovski oziroma neo-Weberovski in pa historično-materialistični oziroma marksistični. Weberovski pristop, ki ga zastopajo, kot sem že omenil, Teda Scott Spol, Michael Mann, Anthony Giddens in podobni, pravi dvoje, bolj ali manj dvoje. Pravi marsikaj, ampak dvoje je pomembno za nas danes.
Prvič trdijo v ostrem nasprotju z marksisti, da država, ta pojav države, politična sfera, karkoli že to je, da je to načeloma popolnoma avtonomno od produkcijskega načina. Torej, politično oziroma državno država je popolnoma avtonomna od ekonomske sfere. Zdaj, Weberovci jasno pravijo, da sta država in produkcijski način, torej politično in ekonomsko, vedno prepletena, tega ne bi upal zanikati, vedno vzajemno vplivata drug na drugega, ampak takoj dodajo, da ta logika te prepletenosti med političnim in državnim in pa izkupiček te logike, pa te prepletenosti med državo in ekonomijo, sta vedno popolnoma naključna. To pomeni, z drugimi besedami, da v vseh družbah, tako kapitalističnih kot predkapitalističnih, obstajata dve popolnoma avtonomni logiki, geopolitična in ekonomska, ki se lahko šele potem kontingentno, naključno povežeta v vsakih posameznih zgodovinskih primerih. Vnaprej ne moramo ničesar reči. Včasih bo zmagala oziroma nadvladala geopolitična logika, včasih oziroma drugič ekonomska. Nobena od njiju nima primata. Preprosto, edino, kar lahko na ravni teorije rečemo, je, da se obe vzajemno pogojujeta. Mimo grede, Weberovci to trditev, da obstajata dve popolnoma avtonomni, vsaj načeloma popolnoma avtonomni logiki, geopolitična in ekonomska, to utemelijo vsaj običajno, tako da sledijo, po mojem mnenju, no, sledijo te paradigmi znotraj mednarodnih odnosov, ki se ji reče realizem ali pa neorealizem, ki mimo grede ima nobene zveze s filozofskim realizmom, torej jim sledijo tako, da se sklicujejo na, v besedah zelo znanega realista oziroma neorealista Waltza, da se sklicujejo na, po mojem mnenju, zelo dvomljiv animus dominandi. Z drugimi besedami Weberovci pravijo, da ekonomska oblast, to, čemu bi lahko rekel ekonomska oblast, izvira iz človeškega cilja zagotavljanja in izboljševanja materialne dobrobiti posameznih ljudi. Politična oblast, na drugi strani, pa izvira iz čist ločenega, človeškega cilja. Človeškega cilja, ki je želja po nadvladi ali pa želja po prestižu za voljo nadvlade in prestiža samega. Skratka, pravijo, sklicujejo se, imajo nekakšen popis filozofske antropologije in pravijo, da je vsaj en del človeške narave to, da je v vsakem človeku v embriju prisotna ta želja po nadvladi drugih ljudi, želja po prestižu za voljo prestiža samega. In o tem je pisal Weber, sploh v gospodarstvu in družbi, pa tudi v nekaterih esejih, kot je na primer Politics as a Vocation. In kar je zanimivo je, da se je pri tem zelo izdatno skliceval na, oziroma je zelo izdatno govoril o vplivu, ki je nam imel Nietzsche, Friedrich Nietzsche, pri formulaciji te ideje, da je inherentni del človeške narave želja po nadvladi drugih ljudi, za voljo nadvlade drugih ljudi, ne za voljo kakršnega koli drugega cilja. Ampak to je že širša tema za kdaj drugič. Skratka, da se vrnem nazaj, po Weberovcih te geopolitične logike, pa geopolitičnega tekmovanja med državami, ne moramo zreducirati na ekonomsko, kot bi marsikateri marksist hotel, gotovo med drugim Lenin, niti ne moramo reči naprej, da je ta geopolitična logika vsaj zamejena z ekonomsko logiko. Torej, da ima na nek način ekonomska vzročni in razlagalni primat, čemu so običajno vsi marksisti zavezani, tudi tisti, ki niso redukcionisti. Skratka, Weberovci zagovarjajo to, čemu se običajno pravi vzročni in razlagalni pluralizem. Človeške družbe so za njih preprosto skupek mnogo avtonomnih, načeloma avtonomnih logik, mnogo avtonomnih, načeloma neodvisnih vzrokov, med katerimi ne moramo nobenega naravne teorije izbrati kot ključnega in temeljnega. Gotovo imajo nekateri bolj ključno vlogo kot drugi v posameznih zgodovinskih epohah, ne moramo pa glede tega karkoli reči naravne teorije. To je prva stvar, ki Weberovce loči od historičnih materialistov, marksistov. Ampak druga stvar, ki jih loči, je pa, da Weberovci trdijo, da država, pojav države, entiteta države in pa predvsem sistem mnogih držav, ki v katerem živimo danes, zgodovinsko gledano nikakor nista produkt kapitalizma. Tako kot na primer spolna nadvlada, pa etnična diskriminacija, nikakor ni produkt kapitalizma. Mimo grede, oboje seveda drži in noben resen marksist ne bi trdil nasprotno. No, ampak
Vebrovci grejo še dlje in to je tisto, ki je postane zares zanimivo. Namreč Vebrovci pravijo, da država in državni sistem, sistem mnogo držav, tudi nista produkt razrednega boja ali pa produkt dinamike predkapitalističnih produkcijskih načinov. Samo menil že prej, Vebrovci pravijo, da je državni sistem načeloma popolno neodvisen, popolnoma avtonomen od kakršnihkoli razrednih bojev, kakršnihkoli kapitalističnih ali pa predkapitalističnih logik produkcijskega načina, ekonomskih logik. To pomeni, da, in to glede tega so Vebrovci običajno kar izrecni, da marksisti s svojo teorijo ne morejo razlagati države in političnega niti na logični ravni, na pojmovni ravni, niti zgodovinsko oziroma empirično, ker so za to prikrajšeni. Če ponovim in zelo nehiter strnem, na svet, ko ga Vebrovci dajejo marksistom, gre nekako takole. Marksisti morajo najprej priznati, da država in politično načeloma sledita svoji popolnoma avtonomni logiki, ki nima nobene zveze z ekonomsko logiko oziroma ima zvezo z njo samo naključno, samo v posameznem zgodovinskem obdobju in samo začasno. Hkrati morajo pa priznati, pravijo Vebrovci, hkrati morajo marksisti priznati tudi, da, in to je povezano, da državni sistem, sistem mnogo držav, ni niti produkt kapitalizma, niti ni produkt predkapitalističnih razrednih bojev, niti ni produkt predkapitalističnih produkcijskih dinamik, kot bom jaz skušal v nadaljevanju zagovarjati. No zdaj, da vidimo, imajo Vebrovci prav, oziroma kaj si mislimo glede tega, dajmo najprej na zelo kratek način preučiti, na kakšen način sploh historični materializem razlaga državo in politično. Torej, ne samo države in političnega v kapitalizmu, ampak nasplošno. Kaj pravi o teh dveh pojavih historični materializem? Dovolite mi, da preberem en daljši odlomek iz tretjega zvezka Kapitala in to bo edini citat, ki ga bom prebral, da zelo se, spet, verjetno se ga boste skoraj vsi spomnili, ampak mislim, da je pomembno to še enkrat povedati. Takole pravi Marx v tretjem zvezku Kapitala. Specifična ekonomska oblika, v kateri se neplačano presežno delo izžema iz neposrednih producentov, določa odnos gospodovanja in hlapčevanja, kot raste neposredno iz produkcije same in sam spet odločujoče vzvratno vpliva na njo. Na tem pa temelji celotna zgradba ekonomske, iz produkcijskih odnosov samih rastoče skupnosti in s tem obenem njena specifična politična podoba. V neposrednem odnosu, in to je ključno, v neposrednem odnosu lastnikov produkcijskih pogojev do neposrednih producentov najdemo vsakokrat najglobjo skrivnost, skriti temelj celotne družbene zgradbe, in zato tudi politične oblike suverenosti in odvisnosti, skratka, vsakokratne specifične državne oblike. Marx v tem odlomku zelo strmeno predstavlja to, kar je po mojem mnenju osnovni teoretski princip historičnega materializma. To je osredotočenje na družbene lastninske odnose, ali pa z drugimi besedami, in to je samo sopomenka, osredotočenje na specifično obliko izkoriščanja, ki jo proizvajajo, ki torej sledi iz specifičnih lastninskih odnosov. Lastninski odnos oziroma ta specifična oblika izkoriščanja neposrednih producentov jasno ni vse ali pa ni edino, kar obstaja v družbi, kapitalistični ali predkapitalistični družbi, zato ne moremo vsega ostalega družbenega zreducirati na te lastninske odnose, ampak sestavljajo pa to, čemu Marx pravi temelj celotne družbene zgradbe. To pomeni, da, lahko tako bi vse lahko rekel, sledeč Marxu, to pomeni, da ti lastninski odnosi, pa to, čemu marksisti običajno rečejo ekonomija, temeljno pogojujejo, v asimetričnem smislu pogojujejo tudi politične oblike suverenosti in odvisnosti, skratka vsakokratne specifične državne oblike, če spet uporabljam kar neposredno Marksove besede. Rečen še nekoliko drugače, različni lastninski odnosi, različne ekonomske logike, različni produkcijski načini, to je vse isto, to, skratka, različni lastninski odnosi ustvarjajo različne državne oblike, različne politične logike, ki pa imajo potem tudi, kot je Marx zelo jasen, same lastne vzročne zmožnosti, kar pomeni, da niso zgolj pasivni epifenomen ekonomije. Zdaj, na tem mestu bi nas vedno takoj ustavili. Rekli bi, da smo zakrivili greh redukcionizma. Saj smo ravno kar rekli, da država in politično nista popolnoma avtonomna od produkcijskega načina lastninskih odnosov oziroma ekonomije, ampak jaz mislim, da nas Vebrovci, če bi to rekel, gotovo bi, oziroma rečejo to,
s tem, pred tem nas soočajo z lažno dilemo. Namreč, jaz preprosto mislim, da ne drži, da je edina izbira, ko govorimo o državi oziroma političnem in povezavi, povezavi med državo in političnim z ekonomijo, da sta edina izbira redukcionizem na eni strani in pa njihov pluralizem na drugi strani. Meni se zdi pa vsem dopustno, sledeč Marksu, če rečemo, da sicer države in političnega ne moramo zreducirati na pasivni odsev produkcijskega načina. Ne moramo reči, da država in politična, država in politično nista nič drugega kot nekakšna maska, za katero stalno tlijo samo ekonomski interesi in ne more vzliko noben drug interes kot ekonomski interes priti, ampak hkrati pa, da zatrdimo, da sta država in politična vseeno v že prej omenjenem temeljnem asimetričnem smislu pogojeni s produkcijskim načinom oziroma s to ekonomsko logiko ali pa, čemer bi lahko rekel, lastninskimi odnosi. Skratka, da sta ukoreninjena, politična država sta ukoreninjena v produkcijskem načinu, v lastninskih odnosih, ampak sta pa hkrati več kot to. Podobno kot je zavest ukoreninjena v možganih, ampak seveda zavesti ne moramo reducirati na možgane oziroma na nevronske povezave v možganih. Torej, mislim, da se lahko izognemo grehu redukcionizma, brez da bi padel v past Weberovskega pluralizma, ki je konc konca v bistvu nekakšna razlaga, je to, to je opis, seveda, da vse pogojuje vse drugo, seveda, da moramo vedno, ko študiramo odnos med, recimo, ekonomsko logiko in to politično logiko, preučiti posamezne empirične primere in da bo odnos med njima nekje takšen, nekje pa drugačen, ampak s tem nismo veliko razložili, če, torej teoretsko nismo ničesar razložili, če samo rečemo, da vse pogojuje vse in da vse recipročno vpliva na vse drugo. Hkrati tudi mislim, da se lahko na ta marksističen način izognemo postuliranju, predpostavljanju, zelo dvomljivemu predpostavljanju obstoja animusa dominandija, torej nekakšne inherentne človeške želje po nadvladi, za voljo nadvlade same ali pa inherentne človeške želje po prestižu za voljo prestiža samega. Vse to je ekstremno abstraktno in gotovo tistim, ki niste veliko sami študirali tega, ni zelo jasno, kaj točno mislim z temi abstraktnimi formulacijami, asimetričnimi odnosi in podobno. Tako da naj dam samo en zgodovinski primer, pa se potem še k enemu primeru, ki bo ponazaril to mojo teoretsko trditev, zdaj vrnem v nadaljevanju. Najprej gremo malo nazaj v zgodovino. Na Japonskem od konca 12. stoletja, mislim, da je točno 1100, od leta 1185, pa do konca 16. stoletja in pa hkrati v Angliji, Franciji pa Prusiji, nekje od 10. in 11. stoletja naprej, se je dogajalo to, in pa do konca feudalizma, se je dogajalo to, čemur Robert Brenner, zelo znan marksist, pravi politična akumulacija. Ne ekonomska akumulacija, ne kapitalska akumulacija, ampak politična akumulacija. Kaj pomeni politična akumulacija? Pomeni preprosto, da so bili decentralizirani in razdrobljeni feudalni gospodje upeti v medsebojno, stalno medsebojno politično vojaško tekmovanje. Stalno, lahko bi temu rekli, geopolitično logiko. Zaradi česar so jasno v lastnih rokah vse bolj koncentrirali vojaška in politična sredstva. Pri tem je ključno, da so ti feudalni gospodi tekmovali drug z drugim na ta način, na ta geopolitičen, vojaško-političen način, zaradi svojega položaja, vsaj po Brennerju, zaradi svojega položaja v feudalnih lastninskih odnosih in pa zaradi dinamike feudalnega produkcijskega načina, dinamike, ki je popolnoma drugačna, kot smo ji priča v kapitalističnem produkcijskem načinu. Z drugimi besedami, če so se feudalni gospodi hotel reproducirati kot to, kar so, torej kot feudalni gospodi, kot, ne kot karkoli več, torej, če so hotel obdržati svoj obstoječ družbeni položaj in privilegij, ki sledi iz njega, so morali na eni strani zbirati in mobilizirati vojaško-politična sredstva, da so uspešno izkoriščali kmete, torej, da so jih prisilili, da jim predajo svoj presežek. Namreč, nič drugega ni preostalo, ker kmeti so lahko sami sebe reproducirali, ker so imeli določeno stopnjo lastnine produkcijskih pogojev, drugače kot delavci v kapitalizmu, ki so zaradi tega, ker nimajo nobene lastnine, primorani iti v roke, teč v roke kapitalistom. No, ampak na drugi strani so bili pa feudalni gospodi primorani tudi krepiti svoja vojaško-politična sredstva zato, da so se drugim feudalnim gospodom upirali oziroma, da so prevzemali njihovo kmetstvo, njihovo zemljo v luči padajoče produktivnosti, ki je značilna za feudalistične družbe.
To je bila, z drugimi besedami, edina možna strategija, torej ta geopolitična strategija geopolitičnega vojaškega tekmovanja, medsebojnega tekmovanja, je bila edina možna strategija materialne reprodukcije feudalnih gospodov v luči dinamike, že omenjene dinamike feudalne družbe, torej v luči na eni strani stagnacije in celo periodičnega nazadovanja produktivnosti dela in pa zemlje, in pa na drugi strani v luči posledičnih populacijskih, maltusovskih kriz. Torej, izkoriščenje v feudalizmu ni moglo potekati na takšen način, kot lahko poteka v kapitalizmu. Pravzaprav je, zaradi specifičnih feudalnih lastninskih odnosov, potekalo izkoriščenje ravno na obraten način, na ekstenziven način. Rečem še nekoliko drugače, vladajoči razred ni mogel izkoriščati neposrednih producentov in se opirati drugim delom vladajočega razreda s tehnološkimi inovacijami, kot to počne v kapitalizmu. Ampak je lahko izkoriščil neposredne producente zgolj s teritorijalnimi prevzemi in z prisilnim odzemom presežka iz rok kmetov. To je bilo tako, kot sem že rekel, zaradi specifične feudalne razporeditve lastninskih odnosov. Skratka, sama težnja, sama nagnjenost k materialni reprodukciji vladajočega razreda je v kontekstu feudalnih lastninskih odnosov, feudalnega produkcijskega načina, kakor hočete, nenamerno vodila k vse večji rabi in pa k grajenju, pa tudi k centralizaciji vojaško-politične oblasti. In to se je jasno kazalo v množenju monarhičnih držav, v intenziviranju vojaških spopadov, kolonialnih pohodov, v teritorijalnih prevzemih in pa vrhunec te dinamike smo jasno videli oziroma so videli v vzniku in pa v utrditvi absolutizma, kjer je bila absolutistična država sama mehanizem črpanja presežnega bogatstva iz kmetov. No in zdaj, moja poanta je, da teh pojavov geopolitičnega tekmovanja, politične akumulacije, kot je pravi Robert Brenner, sicer nikakor ne moremo zreducirati na feudalni produkcijski način, namreč ta politična akumulacija ima svoje lastne vzročne zmožnosti in običajno je, ko govorimo o redukcionizmu, če rečemo, da lahko nek pojav zreduciramo na nek drug pojav, s tem preprosto mislimo, da ta prvi pojav, ki smo ga zreducirali na drugega, nima nobenih lastnih vzročnih zmožnosti. To je vse vzročne zmožnosti, ki jih ima, jih dobi zaradi tega drugega pojava, na katerega smo ga zreducirali. Tako da tukaj ne gre za redukcionizem. Namreč ta politična akumulacija, kot bomo videli v nadaljevanju, ima sama svoje lastne vzročne zmožnosti. Konec koncev je, če naredim zelo kratko digresijo, je ta geopolitična logika, geopolitično tekmovanje, ki drugač izvira iz feudalnega produkcijskega načina, ampak ni reduktibilna nanj, je bila odgovorna, da je Francija, absolutistična Francija, spremenila svoje lastninske odnose v luči tekmovanja, geopolitičnega tekmovanja z Anglijo, kjer so že lastninski odnosi bili kapitalistični, zato ker je preprosto videla, da je Anglija tako neizmerno bolj fiskalno in pa tudi vojaško, tehnološko napredna zaradi kapitalističnih lastninskih odnosov, ki jih je imela. Skratka, ključno je za absolutistično Francijo, da je imela izjemne fiskalne krize, izjemne, na eni strani so se kmetje upirali vse višjim davkom, hkrati so pa ugotavljali tudi v državi, da preprosto ni dovolj učinkovito, če vedno bolj stiskajo kmete za svoje vojaško-politične potrebe, torej za potrebe geopolitičnega tekmovanja oziroma politične akumulacije in na ta način se konec koncev kapitalizem, ki vznikne samo na severu Nizozemske in v Angliji, raztrosi, raznese po celem svetu. Torej, ravno geopolitična logika, politična akumulacija je bila tista, ki je povzročila spremembo v produkcijskem načinu. Je, kot bi Marx rekel, vzvratno vplivala, odločno vzvratno vplivala na nje. Tako da, nobenega vprašanja redukcionizma ni tukaj. No, ampak, kakorkoli že, če se vrnem nazaj, kot pravi Marx, ne, različne državne oblike varjirajo, različne politične oblike, politične logike, politične dinamike varjirajo z različnimi vzorci lastninskih odnosov, če tudi niso reduktibilne nam. Ok, tukaj zdaj zaključujemo s primerom feudalne države in pa vznikom mednarodnega sistema držav, oziroma sistema mnogo držav in gremo naprej k kapitalistični državi. Torej, kaj historični materializem pravi o državi v kapitalizmu. V historičnem materializmu in v zelo pomembnem
smislu obratno od Weberovske teorije, ima država v kapitalizmu dve distinktivni značilnosti. Torej, te dve distinktivni značilnosti v kapitalizmu pridobi za razliko od države v predkapitalističnih družbah. Te dve značilnosti veljata samo v kontekstu kapitalističnih lastninskih odnosov. In te dve značilnosti lahko spet razumemo samo sklicevanjem na specifične lastninske odnose, tokrat jasno kapitalistične lastninske odnose. Prva značilnost je, da država v kapitalizmu ni niti nujno, niti običajno mehanizem izkoriščanja. Torej, država običajno v kapitalizmu, v kontekstu kapitalističnih lastninskih odnosov, ni mehanizem črpanja presežnega produkta, kot je seveda bila v absolutizmu in deloma tudi v bolj klasičnem feudalizmu, pred vznikom absolutizma. Izkoriščanje namreč lahko poteka v kontekstu kapitalističnih lastninskih odnosov brez neposredne pomoči države. Delavci bojo, kot sem že omenil prej, primorani prodajati svojo delovno silo že zgolj zato, ker so popolnoma razlaščeni in se ne morejo preživljati sami. Skratka, zato, ker so lastninski odnosi takšni, kot so. Večina neposrednih producentov nima ničesar v svoji lasti, manjšina izkoriščevalcev ima pa na nek način vse v svojih rokah, vse v svoji lasti, predvsem produkcijska sredstva. To ni bilo tako v feudalizmu. V feudalizmu so se kmetje lahko reproducirali na lastno pest, vsaj ko je prišlo do subsistenčnih potreb. No, druga značilnost je pa, da ravno zaradi obstoja kapitalističnih lastninskih odnosov, ki sem jih ravno kar še enkrat ekspliciral, je država za svoje preživetje v kapitalizmu ključno odvisna od volje kapitalistov. In o tem bomo govorili zdaj v zadnjem delu predavanja. Kapitalisti imajo absolutno lastnino produkcijskih sredstev, kar pomeni, da je celotna družba, država, celotna družba, je za svoje preživetje odvisna od njihove volje, od njihove ekonomske dejavnosti. V feudalizmu jasno ni bilo tako. Zemljiški gospodje so lahko izsiljevali družbo le z grožnjo izrecne sile, oziroma z grožnjo izrecne prisile, ne s to bolj tiho, rečemo ji, ja, tiho grožno, da pač ne bojo odprli tovarn, katerih so za preživetje odvisni delavci in, kot bomo videli, tudi država. Kmetje v feudalizmu so, kot sem ravno kar omenil, imeli določeno stopno lastnine produkcijskih sredstev, zato so se lahko preživljali čist neodvisno od kakršnihkoli tihih groženj zemljiških gospodov. V kapitalizmu to žal ne drži. Kapitalisti lahko izsiljujejo družbo že s tihimi grožnami, da ne bojo investirali, da bojo šli na to, čemu se običajno reče, investicijska stavka. In te dve značilnosti, ki sta značilni samo za kapitalizem, implicirajo ta dvoje. Prvič, država v kapitalizmu je za razliko od države v absolutizmu avtonomna od vladajočega razreda. Vladajoči razred lahko zaseda državno oblast ali pa pač ne zaseda. To sledi iz dejstva, da država v kapitalizmu ni mehanizem izkoriščanja, torej da sta ekonomska oblast, izkoriščanje, in pa politična oblast relativno avtonomni. Drugič, država v kapitalizmu je za svoje delovanje, kot sem že omenil, odvisna od kapitalistov, da investirajo. Iz njih namreč, na podlagi njihove ekonomske dejavnosti, namreč že ima davke, s katerimi financira svoje delovanje. To jasno pomeni, da je od kapitalistov vseen, kljub temu, da je relativno avtonomna, od kapitalistov in ekonomske oblasti, je pa vseen od kapitalistov odvisna v ključnem, posrednem, neinstrumentalističnem smislu. Torej, odvisna je od njihove ekonomske dejavnosti, od njihove volje. Povedam še nekoliko drugač, potem gremo pa res k zadnjemu delu tega predavanja. V kapitalizmu je vir dohodka skoncentriran v rokah kapitalistov. V feudalizmu je bil vir dohodka razpršen čez celotno družbo. In to pomeni, da v kapitalizmu mala skupina ljudi lahko izsiljuje vse druge, medtem ko je bilo v feudalizmu, na primer, to nemogoče, saj se je lahko večji del družbe reproduciral na lastno pest in ni bil tako zelo odvisen od drugih ljudi. Seveda so bili kmetje tudi v ključnem smislu odvisni od feudalnih gospodov, deloma zato, ker so jih ti ščitili pred drugimi feudalnimi gospodi in njihovimi napadi, ampak vseen je bil ta odnos odvisnosti zelo drugačen. Ta odnos odvisnosti je bil zelo drugačen zaradi drugačnih lastninskih odnosov, zaradi drugačne razporeditve lastninskih odnosov, zaradi drugačnega produkcijskega načina, to, kar marksisti trdijo, ko govorijo, da ima ekonomija vzročni in razlagalni primat, vsaj tisti, ki niso tudi hkrati redukcionisti in priznam, da je takšnih marksistov drugač kar veliko. Ok, no zdaj gremo pa res k temu zadnjemu delu predavanja, kjer se bom pa bolj podrobno
posvetil obdelavi tega, če mora bi lahko rekel marksovska teorija države v kapitalizmu. Zdaj, ne, takoj se upravičam in opozorim, nekaterim bo verjetno to, kar bom povedal, delovalo nekoliko nezanimivo ali pa mogoče niti ne nezanimivo, ampak ne zelo razsvetljujoče, ne zelo sofisticirano. In jaz mislim, da je razlog za to preprosto ta, in s tem bom verjetno kar polemičen, da o državi v kapitalizmu historični materializem sicer gotovo lahko reče marsikaj, ampak nič kaj tako gromozansko neverjetnega, da bi komorkoli zdajle razstrelili glavo. Tako da to, kar bom povedal, bo dosti intuitivno, bo dosti zdravo razumsko, ampak jaz mislim, da je to tako preprosto zato, ker moramo kot marksisti, kot družboslovci zamejiti nekoliko svoje pretenzije in govoriti o tistem, o čemer dejansko lahko na kakorkoli tok racionalen način, če tudi potem izpade, da v bistvu to, o čemer govorimo, ni spet takšna raketna znanost. Ok, skratka, v sociologiji je prevladovala in še vedno prevladuje tako imenovana pluralistična teorija države. Ta sicer nima neposredne povezave s tistim Weberovskim pluralizmom, o katerem sem prej govoril, ampak je pa seveda res, da velja pluralistična teorija države, ki jo bom predstavil v nadaljevanju, tudi za nekatere Weberovske sociologe. Ampak gotovo ne za vse. Teda Scott Spol, ena bolj znanih Weberovskih sociologin, in tudi prav sociologin države, se ne strinja s pluralistično teorijo države. Ona zavrača tako pluralistično teorijo države kot marksistično ali pa marksovsko teorijo države, ampak zdaj ne smem te digresije narediti, drugače še pol ure govoril. Skratka, sodeč po pluralistični teoriji države, naj bi vsebino državne politike ustvarjalo mnoštvo interesno raznorodnih skupin oziroma stran, ki med seboj tekmujejo za politični vpliv. To je zelo nesporna trditev, s katero se strinja tudi marksistična, marksovska teorija države, ki jo bom jaz zdaj predstavil. Jaz mislim, da noben resen sociolog ne more zanikati te ključne podmene pluralistične teorije države, torej dejstva, da različne interesne skupine v zahodnih liberalnih kapitalističnih družbah med seboj tekmujejo za vpliv na državo. Kot sem rekel, ne, te različne interesne skupine in stranke, ki vsaj na Zahodu, vsaj kjer vlada liberalni kapitalizem, zastopajo tako interese delavstva, kot interese kapitala, kot tudi interese drugih, bolj parcialnih akterjev. Te interesne skupine stalno lobirajo, tako neposredno kot posredno, oziroma s tem, ko lobirajo, tako neposredno kot posredno vplivajo na konkretne politike, ki jih izvaja država kot institucija, hkrati pa tudi v volitvah tekmujejo za državno oblast. Ni res, da takšnega tekmovanja interesno raznorodnih skupin vsaj na Zahodu, v kapitalističnih družbah, liberalno-kapitalističnih družbah ni. Seveda to takšno tekmovanje obstaja. Ampak ta trditev, če hočemo, da ne zavaja, mislim, da mora biti dvakrat kvalificirana. Najprej moramo dodati to, da imajo v tekmi za vpliv na državno politiko različne interesne skupine diferencialne izhodiščne privilegije in diferencialne izhodiščne položaje. To je ključni poudarek, kako je drugače konvencionalno, politološko, pluralistično in pa tudi sociološko raziskovanje spregleda. Ne me narobe razumeti, pluralistična teorija države jasno ne zanika, zelo naivno bi bilo, če bi zanikala, da ima katerakoli od teh različnih interesnih skupin, ki med seboj tekmujejo, lahko naključen, začasen privilegij v tekmi za vpliv na državno politiko. Seveda se pluralisti strinjajo, da obstajajo velikokrat zelo nevarna neravnovesja med temi različnimi interesnimi skupinami. Ampak kar pluralisti zanikajo je, in to je ključno, da obstaja kakršenkoli sistematičen, kakršenkoli strukturen privilegij za te različne skupine oziroma za nekatere od teh skupin. Po pluralistični teoriji države torej obstajajo le zelo naključni, zelo začasni, trenutni privilegiji, ki so na dolgi rok ravno zaradi te svoje začasnosti, zaradi te svoje naključnosti, razporejeni relativno enakomerno med različnimi skupinami. In iz tega jasno sledi njihov sklep, da je državna politika preprosto takšna, kot to določi domnevno slepi in domnevno pravični, zato ker je slepi, pravični izid tekme raznih na dolgi rok
bolj ali manj enakopravno, ne asimetrično, razporejenih interesnih skupin. Glede na to, da imajo večji vpliv običajno tiste skupine, ki prejmejo več volilnih glasov, vsaj kjer ni velike korupcije, lahko po pluralistični teoriji države torej sklenemo, da o politiki vsaj načeloma odloča prevladujoče mnenje volivcev in da je zato politika pravična, da je demokratično odločena, vsaj po standardih liberalne demokracije. No, ampak k temu moramo dodati še eno pripombo. Namreč drugič, pluralistična teorija države spregleda, da obstajajo strukturni razlogi, zaradi katerih bo vladajoča politična skupina, katerakoli že je, socialistična, socialdemokratska, desničarska, prokapitalistična, kakršnakoli politično skupino že imamo, ko bo vladala, bo sistematično nagibala politične odločitve v smer interesov kapitalističnega razreda. Vsaj to je trditev, ki jo napravijo marksisti. Trditev je, da bo vladajoča politična skupina, ne glede na svoje ideološko poreklo, sem ravno kar omenil, da bo tendenčno, načeloma, sistematično primorana zagovarjati obnavljanje ugodne investicijske klime oziroma konkurenčnosti gospodarstva, kar je bolj ali manj enako. To, pravijo marksisti, bo tako zato, ker ko se enkrat znajde ta skupina na oblasti, bo v njenem lastnem materialnem interesu, da obnavlja. Da počne to, torej, da obnavlja ugodno investicijsko klimo. Tudi če prej ni bilo v njenem interesu, če bil prej v njenem interesu gradnja socializma, bo, vsaj v običajnih razmerah, ko bo prišla ta skupina na oblast, v njenem lastnem materialnem interesu to, da deluje v skladu z interesi kapitalistov. Daj, tako vsaj pravijo marksisti. Zanimiv del pa je razmišljati o tem, a to drži ali ne. In to bom probal zdaj v zadnjih 10 minutah narediti. Torej, poskušal bom pokazati, da to, kar pravijo marksisti, drži. Ta marksovski, marksistični pristop k prečevanju države v kapitalizmu poudarja, po mojem mnenju, obstoj 3 ravni delovanja, 3 mehanizmov, ki zagotavljajo, da bo državna politika v kapitalizmu vsaj načeloma vsebinsko nagnjena k interesom kapitala. Interesom kapitalistov, da bo nagnjena k obnavljanju obstoječih lastninskih odnosov, ne k spreminjanju obstoječih lastninskih odnosov. Te 3 ravni, oziroma te 3 mehanizmi, so prvič medosebni ali osebni, drugič institucionalni, tretjič pa strukturni. Pričemer obstoj vsakega od teh 3 ni vzajemno izključujoč. Torej, lahko obstajajo vsi 3, lahko obstajata 2, lahko obstaja samo en, ampak ta zadnji strukturni mora obstajati vedno, dokler smo v kapitalizmu. Takšna je vsaj teza marksistov. Glede prvega pa drugega, medosebnega mehanizma pa institucionalnega mehanizma, so marksisti imeli veliko povedati v prejšnjem stoletju, tudi v času druge internacionale. O tem tretjem strukturnem razlogu pa veliko manj. Seveda so se še nekateri marksisti našli, ki so o tem govorili že kar nekaj časa nazaj, deloma je to, kot je teza mojega predavanja, implicitno prisotno celo v Marksovih tekstih, sploh v Kapitalu, ampak nihče pa ni, no, nihče. Mnogi marksisti pa niso izrecno govorili o tem tretjem mehanizmu, strukturnem mehanizmu. Poglejmo zdaj vse 3 zapored. Prvi mehanizam, prva raven, torej ta medosebna raven, deluje nekako takole. Sfera političnega, to, če mora jaz pravim iz čist heurističnih razlogov, ne zelo dobesedno, sfera političnega, to je družbena sfera, v kateri vsaj v povprečju nad vsem ostalim štejejo določene osebnostne lastnosti, kot so na primer sposobnost javnega nastopanja, različne socialne veščine, širok dostop do različnih socialnih krogov, karizma, splošna razgledanost, skratka, to je gotovo vsakomur tu znano, do torej karakteristik, ki so v obstoječih družbah med prebivalstvom razporejene neenako. Te osebnostne lastnosti so v povprečju in pa za posameznega družbenega agensa predvsem posledica njegovega ali pa njenega posedovanja določene višje ali pa visoke stopnje tega, če mora Pierre Bourdieu pravi simbolni kapital in pa kulturni kapital. Jaz ne uporabljam teh 2 pojmov na zelo teoretski način, spet bolj kot heuristiko, ampak, če na hiter razložim, z simbolnim kapitalom preprosto mislim prestiž, družbeno prepoznavnost, čast in podobno, s kulturnim kapitalom pa izobrazbo, intelekt,
govorni stil, vides in podobno. Skratka, od stopnje posedovanja izobrazbe, intelektualnega stila in podobno, posamezne družine, je običajno odvisna stopnja teh karakteristik posameznega gensa, ki se rodi v to družino. No in zdaj, če to drži, iz tega dosti pomemben sklep sledi za našo razpravo. Namreč, dostop do politične sfere in s tem tudi do resnega vplivanja na vsebino državne politike je vsaj v principu pogojen z družbenim položajem družine, iz katere prihaja posamezen agens. To pomeni, da imajo izhodiščno gledano večjo možnost dostopa do politike tisti agensi, ki prihajajo iz premožnejših družin, katerih materialni interesi bojo seveda načeloma bliže interesom privatnih lastnikov kapitala, ali bojo pa z njimi celo sovpadali. Skratka, z državno politiko običajno, oziroma bolj kot ne, upravljajo tisti, katerih osebni materialni interesi so blizu interesom kapitala ali pa z njimi celo sovpadajo. Skratka, pomislite, kdo je običajno na visokih položajih v politiki. Običajno so to bankiri, finančniki, ljudje, ki prihajajo iz teh višjih krogov, ki stalno krožijo z kapitalisti in drugimi podjetniki. Skratka, ljudje, ki običajno, katerih duhovna naravnanost, katerih ideologija je podjetniška, je kapitalistična, je v skladu, če je že ne maksimira, z logiko vladajočega razreda obstoječih lastninskih odnosov. Skratka, to so ljudje, ki so osebno zavezani kapitalističnemu projektu, tudi če tega ne reflektirajo v tako teoretskih terminih, to so ljudje, ki so osebno, se čutijo osebno povezane z kapitalizmom, tako posredno kot neposredno. In to je ta prva raven, prvi mehanizem, medosebna raven oziroma medosebni mehanizem, zaradi katerega so običajno marksisti trdili, da je vsebina državne politike vsaj v principu nagnjena k interesom kapitala, ne pa naprimer k interesom delavstva. Če še enkrat zelo na hitro povzamem, ta prvi mehanizem je, da so politiki, ki krojijo državno politiko, vsebino državne politike, osebnostno v večji meri povezani z interesi kapitala. Ta mehanizem je seveda bil najmočnejši bolj močen v 19. stoletju, tudi v prvi polovici ali pa na začetku 20. stoletja, danes pa je pa dostop do izobraževanja, pa do javne prepoznavnosti, skratka, ko je dostop do tako kulturnega kot simbolnega kapitala manj ekskluziven, ko je bolj enakomerno razporejen, rečemo temu tako, če tudi še vedno ni zelo enakomerno razporejen, ampak je pa bolj kot v 19. stoletju, je jasno tudi ta mehanizem, ta prvi mehanizem, velik šipkejši. Lahko bi celo rekel, da v nekaterih državah ne igra več nobene pomembne vloge. To pomeni, kot sem že večkrat skozi predavanje omenil, da je kapitalistična država vsaj danes dejansko in vsaj v nekaterih zahodnih državah, ki jih imamo ponovat v mislih, dejansko relativno avtonomna. Ni v neposredni lasti zgolj ene družbene skupine, katere oziroma čigar agensi so ideološko zavezani kapitalističnemu produkcijskemu načinu. Pluralistična teorija države ima v zvezi s tem navkljub svojim drugim pomembnim pomankljivostim zelo prav, ko zanika veljavnost instrumentalistične teorije države, po kateri je država nič drugega kot orodje v rokah vladajočega razreda, torej kapitalistov. No, vse zadnje je empirično evidentno, da je v današnji, tako slovenski, kot ameriški, kot tudi evropski politiki, nemalo družbenih agensov, katerih družinsko poreklo je delavsko, celo delavsko. Ne samo, da ni kapitalistično, ampak je celo delavsko. In zato niso osebnostno zainteresirani, da bi nagibali državno politiko v smer interesov zasebnih lastnikov kapitala oziroma kapitalistov. Cerka, brez težav priznamo, da je ta prvi mehanizem danes relativno šibek ali pa celo odsoten in da samo sklicovanjem na njega nikakor ne moramo prepričljivo razložiti, zakaj je kapitalistična država zares kapitalistična. No, pa pejmo zdaj k drugi ravni, k drugemu mehanizmu. Ta je, kot sem že napovedal prej, institucionalni mehanizem, institucionalna raven. In ta je za razliko od prve močna še danes. Ta raven deluje nekako takole. Ne glede na to, a določen kandidat za politika, oziroma določena interesna skupina, cela interesna skupina, osebnostno izhaja iz družbenega položaja, zaradi katerega bi bila njegova, oziroma bi bili njihovi osebni interesi prepleteni z interesi kapitalistov, torej ne glede na obstoj te prve ravni, tega prvega mehanizma, o katerem smo ravnokar govoril, ne glede na to obstaja dejstvo, da je uspešen strankarski, pa uspešen lobističen poskus vplivanja na državno politiko temeljno odvisen od finančnih sredstev.
z drugimi besedami, ne glede na to, a so politiki osebno, ideološko nagnjeni k kapitalizmu, torej ne glede na to, a sovražijo ali zagovarjajo velike korporacije in grde kapitaliste, bojo institucionalno prisiljeni, vsaj običajno, da za svoje politične podvige, za svoje politične kampanje iščejo sponzorje. Zdaj, sicer je res, da ko govorimo o vplivu posameznih strankarskih ali pa interesnih skupin na državno politiko, v zadnji analizi jasno štejejo samo glasovi volivcev. Ampak, in to je pomembno, politiki poleg glasov volivcev, celo pred tem glasovi, kot predpogoj za glasove volivcev, potrebujejo še nekaj drugega. Jasno, denar. Najpomembnejši predpogoj zbiranja glasov je politična kampanja. Če interesna skupina, če nastajajoča ali pa uspenjajoča skupina, politična stranka, ni medijsko in javno vidna, bo ne glede na privlačnost svojega programa običajno marginalizirana. Skratka, ključni dejavnik, vsaj običajno, pri zbiranju volilne podpore zato predstavljajo financeri, sponzori, kot institucije. Ključna je tle razlika med institucijo in pa osebnostno ravnjo. Skratka, nekdo se lahko zateče k nekemu sponzorju, če tudi ga osebno sovraži. Če tudi ga osebno sovraži, se bo vsem zatekl k njemu, zato ker ve, da rabi denar od njega. Tako da te dve ravni sta torej različni. Ne bom zrušil v eno v drugo. No, ampak catch je, da so v obstoječi družbi finančna sredstva jasno tudi razporejena neenako med prebivalstvom, tako kot sta simbolni in kulturni kapital. Manjšina privatnih lastnikov, in o tem smo že govorili, poseduje ogromno finančnih sredstev, medtem ko večina prebivalstva, ki mora za voljo svojega preživetja na trgu dela vsak dan prodajati delovno silo, ima zelo malo finančnih sredstev. Že gledamo skupaj, kaj šele vsak zase. Če samo na hitro omenim par nedavnih statistik, v Angliji ima na primer 5 najbogatejših družin ima v lasti toliko bogatstva, kot ga ima v lasti 20% vsega angliškega prebivalstva skupaj. V Združenih državah Amerike ima pa 1% najbogatejših prebivalcev v lasti 40% vsega bogatstva, medtem ko ima 80% vseh Američanov v lasti 7% ameriškega bogatstva. Skratka, ta neenakost je res izjemna. No, ampak kakorkoli že iz tega, kar sem ravno kar rekel, sledi, da če imamo interesno skupino ali pa politično stranko, ki družinsko, socialno, ne izhaja iz vladajočega premožnega razreda in zato ne podleže prej opisanemu prvemu mehanizmu, ampak recimo, da iskreno zagovarja interese delavstva, vseeno trči ob naslednji problem. To je, da vse na tej drugi institucionalni ravni ne more narediti velik glede dejstva, oziroma da ne more narediti velik, da bi se izognila dejstvu, da za svoj politični projekt, svojo politično kampanjo potrebuje ogromno finančne podpore. Pomislite samo na Ameriko, kako marginaliziran si, če nimaš tam vseh tistih milijard dolarjev, ki jih drugače Ron, ki ste jih Ronni pa Obama namenila za svojo kampanjo. To pomeni, da čeprav na medosebni ravni ta skupina naprimer ne zagovarja interesov kapitala, ampak celo zagovarja nasprotne socialistične interese, se bo na institucionalni ravni običajno, ne vedno, običajno, primorana zatežiti k privatnim lastnikom kapitala in podobnim premožnejšim segmentom družbe. No, ti segmenti jo bojo pa jasno podprli finančno zgolj v primeru, da razvodeni, da omili svoje nekapitalistične ali pa celo protikapitalistične interese in zahteve. To bojo oni kot predpogoj postavili. No, ampak, kot bi moralo biti jasno z spet zgodovinskim ozerom na drugo polovico, vsaj na drugo polovico prejšnjega stoletja, ko so v parlament po večini držav zahodnega sveta množično vdirali socialdemokratske pa tudi socialistične stranke, tudi ta druga institucionalna raven seveda ni dovolj, da prepričljivo razložimo, zakaj je v kapitalistični družbi država v principu, torej načeloma, vse je nagnjena k interesom kapitala. Namreč obstajajo redki zgodovinski trenutki, v nekaterih zgodovinskih trenutkih tudi te trenutki niso več toliko redki, ko interesnim skupinam in političnim strankam, ki vsebno ne zagovarjajo interesov kapitala, uspe tudi pridobiti institucionalno oziroma finančno podporo strani tistih, ki prav tako ne zagovarjajo interesov kapitala, torej niso institucionalno več zavezani njihovi ideologiji, njihovim zahtevam. Naprimer,
tukaj imam v mislih sindikate, neodvisne organizacije ali pa celo disidentske kapitaliste. Ti si namreč tudi lastijo dobršno količino finančnih sredstev, ampak so pa hkrati interesno na strani delavstva, ideološko na strani delavstva, ali pa vsaj niso na strani kapitalistov. Tako da tudi ta institucionalna raven ne deluje, hvala Bogu, ne deluje vedno. Gotovo ta institucionalna raven ni delovala, ali pa vsaj ni delovala zelo močno v primeru Slovenije letos, ko se je ena socialistična stranka skušala povzpeti na oblast ali pa vsaj skušala priti v parlament. No in tako pridemo do tretje, do te strukturne ravni oziroma do strukturnega mehanizma. Če sem rekel, da sta prvi dve ravni oziroma prva dva mehanizma lahko prisotna ali pa tudi ne, vsaj v določenih zgodovinskih trenutkih, mislim, da lahko rečemo, da ta tretja raven pa v kapitalistični družbi deluje vedno in je zato za razliko od prvih dveh neizbežna. V primeru, da ta tretja strukturna raven ne deluje več, potem v bistvu nismo več v kapitalizmu. No, tretja raven, in z njo bom zaključil, deluje takole. V družbah z kapitalističnim gospodarstvom, oziroma z kapitalističnimi lastninskimi odnosi, je gospodarska dejavnost, ekonomska aktivnost, po definiciji v rokah privatnih lastnikov kapitala. Zdaj, pri tem ni pomembno, ali so ti privatni lastniki, oziroma ti privatni lastniki kapitala nastopajo kot takšni tudi v pravni obliki, torej pravni lastnik, oziroma privatni lastnik kapitala je jasno lahko tudi država, ukolikor njena lastnina ni na razpolago prebivalstvu in ukolikor je vpeta v tržno konkurenco. No, ampak kar je bolj pomembno je, da gospodarska dejavnost, ekonomska aktivnost, k žene gospodarsko rast, torej k žene tisti vir vseh dohodkov v kapitalistični družbi, torej produktivne investicije, to je temeljno odvisno od določenih makroekonomskih dejavnikov, med katerimi je seveda najpomembnejši profitna mera. Kadar je profitna mera dovolj visoka, zelo schematično rečeno, da je gospodarska dejavnost po kriterijih tržne konkurence dobičkonosna, potem bojo privatni lastniki kapitala investirali v proizvodno, kadar je preniska, tega seveda ne bojo storili. Tukaj ne gre za nobene animal spirits, tukaj ne gre za nobene duhovne razsežnosti kapitalistov ali pa razsežnosti kapitalistov, namreč kapitalisti, ki ne investirajo v profitabilno proizvodno oziroma ki investirajo v neprofitabilno proizvodno, torej pod pogoji nizke profitne mere, bojo seveda v kontekstu tržne konkurence slej bankrotirati. Tako da popolnoma racionalno je, da kapitalisti investirajo samo takrat, ko je za njih ugodno, da investirajo. No, ampak gospodarska rast, ki je odvisna od volje kapitalistov, oziroma še bolj temeljno od višine profitne mere, je za delovanje države ključna iz vsaj dveh razlogov. Prvič, ključna je zato, ker je gospodarska rast, kot sem že omenil večkrat, v kapitalizmu edini vir vseh dohodkov, vir plač, mest, profitov, obresti, rent in podobno. In izpostaviti to je dosti pomembno, zaradi tega, ker država kot institucija je operativna zgolj pod enim pogojem. In to je seveda, da ima dovolj finančnih sredstev. Ta sredstva pa država pridobiva iz enega samega vira. To je iz dohodkov, ki jih proizvaja gospodarska rast. Prek davkov. Država obdavči gospodarsko rast na različne posredne načine. Torej obdavči kapitaliste, obdavči delavce in na ta način črpa svoja finančna sredstva. Ampak kar je pomembno je, da v kapitalizmu je gospodarska dejavnost, in to bom še verjetno parkrat ponovil, gospodarska dejavnost in s tem gospodarska rast je izključno v rokah privatnih lastnikov kapitala. Izključno v rokah privatnih lastnikov kapitala. In ti bojo investirali v proizvodno in s tem gnali gospodarsko rast in tako omogočili državi, da si nabira finančna sredstva, s katerimi potem lahko na eni strani vzdržuje svoje pisarne in plačuje ljudi, ki sestavljajo državo, na drugi strani pa izvaja svoje konkretne vsebinske politike, samo v primeru, da je profitna mera dovolj visoka, oziroma kar je isto, da je investicijska klima ugodna, da je tržna konkurenčnost takšna, kot mora biti, takšna, kot je po volji kapitalistov. No, ampak hkrati in drugič, država mora vzdržvati gospodarsko rast, torej spet mora delovati v prid akumulacije kapitala, mora obnavljati ugodno investicijsko klimo, če hoče preprečati naraščanje brezposobnosti.
Samo če bo investicijska klima ugodna, bojo kapitalisti investirali in bo brezposelno začela padati, oziroma ne bo naraščala. V nasprotnem primeru bojo ali domači kapitalisti stavkali, šli na investicijsko stavko, ne bojo in hoteli investirati, ali bojo pa znižali stopnjo investicij, ali pa bojo, oziroma lahko, tudi, lahko oboje naenkrat, tuji kapitalisti rekli, da mi ne bomo investirali v tej državi. In hkrati lahko tudi domači kapitalisti začnejo v tuje države investirati, če država, domača država ne zagotavlja ugodne investicijske klime in seveda v takih pogojih začne brezposelnost naraščati. In to jasno pomeni, da bo vladajoča državna politika oziroma vladajoča skupina, politična stranka, ki vladuje državo, bo uživala množično podporo, podporo delavcev konc koncev, samo če bo zagotavljala ugodno investicijsko klimo, zaradi katere se odpirajo nova delovna mesta, zaradi katere se lahko, če je razredni boj dovolj močen, višajo mezde, višajo socialni transferi in podobno. Skratka, država je stalno na liniji med tema dvema potegoma. Na eni strani stalno preti nevarnost, da bo delavci sami, če damo za primer, da pride socialistična stranka na oblast, kot se je na primer zgodilo v Čilu, bo zelo, kot je Allende veliko krat poudaril, zelo hitro bojo ti socialisti sami začutili, da na eni strani obstaja nevarnost, da če ne bojo v luči dejstva, da na primer revolucija še ni tako na obzorju, kot bi si želeli, stalno bo za državo, za socialiste, ki obvladujejo državo, obstajala nevarnost, da jih bojo delavci sami, tisti delavci, ki so jih prenesli v državo, ki so tem politikom, tem socialistom dali oblast, da jih bojo oni sami vrgali ven iz države, da jih bojo sami oduzeli oblast, torej da naslednjič ne bojo za njih glasovali oziroma volili, ali pa da bojo preprosto intenzivirali razredni boj in uničili še to državo, ki so jo sami, oziroma državno oblast, ki so jo sami izvolili, če bo brezposelnost naraščala, ker na primer bojo kapitalisti prebegnili iz države ali pa nehali investirati, ko so bojo socialisti povzpeli na oblast. Hkrati pa na drugi strani obstaja stalna nevarnost, da če kapitalisti ne bojo dovolj investirali, seveda, če revolucija ni na horizontu, da ne bo več država imela koga obdavčati ali pa da ne bo mogla črpati dovolj davkov, da bi lahko funkcionirala tako, kot mora funkcionirati. No in iz tega sledi en ključen sklep, s katerim zares zaključim tudi jaz oziroma sklenem svoje predavanje. Namreč, politiki, ki upravljajo z državo in državno politiko, lahko zagotovijo nemoteno delovanje in množično legitimnost države, zgolj v primeru, da je stanje v gospodarstvu relativno zdravo, da je relativno ugodno, da je investicijska klima ugodna. To pomeni, da so ne glede na svojo osebnostno privrženost interesom kapitala, torej ne glede na privrženost, ki sledi iz njihove medosebne, družinske ali prijateljske pripadnosti kapitalističnemu razredu, to je ta prva raven, in pa ne glede na svojo institucionalno pripadnost kapitalističnemu razredu, pripadnost, ki sledi iz njihovih kampanjskih, sponzorskih potreb, so, to je ta druga raven, so pod stalnim strukturnim pritiskom, pod neosebnim pritiskom, to je ta tretja raven, da izvajajo politike, ki na gospodarstvo in na investicijsko klimo delujejo vsaj neutralno, če že ne pozitivno. In v času oziroma kontekstu ekonomske krize, v kakršnem živimo danes, gotovo vsak, ki vodi politično oblast, zelo, ne glede na to, ali je socialist ali je Janševc, zelo hiter začuti, da če hoče obdržati to politično oblast, če se hoče reproducirati kot državni upravitelj, bo moral delati vse, kar je v zadnji analizi v interesu kapitalistov, bo moral vzdrževati ugodno investicijsko klimo. Ok, s tem pa zdaj zaključim. Hvala. Hvala, Tibor. Vprašanje? Ja, prosim, sem vedel, da bo vam že toliko kratek. Ne samo vprašanja, komentarji, če se kdo ne strinja, če kdo misli, da sem kaj pozabil, če sem rekel kaj preveč ali pa premalo polemičnega, prosim, pač kakršnekoli intervencije so dobrodošle, vsaj če so posredno, če že ne neposredno povezane z temo, o kateri sem govoril. Tako da, Sašo bo gotovo prvi hotel, zato vam mislim, da še Dragana, pa upam, da bo še kdo drug želel prispevati. Ja. Se pravi, ti si začel, mislim, da posem upravičeno, s kritiko te tako imenovane instrumentalistične
teorije države, ne, po kateri je pač glavna država sam nek izvršni odbor buržoazije. Eden izmed argumentov, ki si ga navedel, je pač ta, da v bistvu ta teorija spregleda, da je kapitalistični razred heterogen, da gre v bistvu za neko skupino okay, ljudi z nasprotnimi interesi, pač tukaj imamo nek razred, ki je sestavljen iz različnih frakcij, se pravi pač je že iz tega vidika težko si zamisliti, kako se lahko ta nek razred združi v neki skupni loži in potem se odloči, da bo zavzela državni aparat in ga potem po svoji volji upravljala. Se pravi, pol nasproti temu si pa podal neko pač bolj strukturno recimo teorijo države oziroma pač taj teorijo države, ki je pač na nek način razložila, kako je država v bistvu strukturno nagnjena k interesom kapitalističnega razreda. Zdaj me sam zanima, kljub temu, ne, da zastaviš recimo ne instrumentalistično, ampak strukturno, se vendarle pač na nek način ta prvi problem vrne ti tukaj nazaj. V tem smislu, ne, če rečeš pač, ok, država je strukturno nagnjena k interesom kapitalističnega razreda, ampak kapitalistični razred je pa še zmeraj heterogen. Ne. Se pravi pač, mislim, to se pokaže, recimo, če dam nek primer, Nemčija 80-ta ali pa 90-ta leta. Ne. Takrat je recimo bolj ta neka frakcija industrijskih kapitalistov zahtevala, da v bistvu recimo nemška pač centralna banka devalvira v bistvu, oziroma da nekako pač skuša pač zmanjšati relativno vrednost valute, zato ker pač to recimo pripomore izvoznemu industrijskemu sektorju, pač pripomore k temu, da je ta bolj konkurenčen in nekako pač na ta način spodbuja akumulacijo. Na drugi strani so pa recimo kapitalisti v bančnem sektorju tej politiki nasprotovali, preprosto zaradi tega, ker kolikor pride do neke devalorizacije, do nekega paca vrednosti valute, potem pride do razvrednotenja najrazličnejših oblik finančnega premoženja, s katerim pač oni trgujejo. Ne? In se pravi, me sam zanima, kako se pač lahko ta tvoja teorija izogne temu problemu, ki se v bistvu spet pojavi nekako na drugi strani. Ja, hvala. Mogoče, Dragan, če si hotel ti kaj v povezavi s tem, aha, pa bomo najprej. Ja, to je, jaz se pri tej svoji, zelo eufemistično rečeno, svoji formulaciji marksovske teorije države sklicujem predvsem na nekoč marksista, danes Weberovca, Freda Bloka, ki je leta 1977 v poplavi obskurnih Pulanca-Sovih in Pulanca-Sovskih in Altiserjevskih teorij države in nastavkov države tako zelo lucidno in enostavno teorijo, marksovsko teorijo države predstavil in on se ravno poskuša poprijeti tudi s tem problemom, ki si ga zdaj ti omenil. In jaz mislim, da moramo biti iskreni in reči, da zdaj, če razširimo definicijo instrumentalizma tako, potem seveda je, karkoli rečemo, vedno na koncu je vsaj, če govorimo o relativni avtonomiji, ne o popolni avtonomiji države, je država vsaj nekako povezana z kapitalisti, interesi kapitalistov, logiko kapitalizma, whatever je že teh, so pomen. Torej, je vsaka teorija države vsaj blago instrumentalistična, ker kljub temu, da take bolj sofisticirane teorije, strukturne teorije države se distancirajo od naivnega, recimo temu naivnega instrumentalizma in rečejo, seveda, da ni treba, da so vedno na oblasti ljudje z velikimi cilindri pa cigarami v ustih, seveda lahko nadzorujejo države tudi socialisti, ki če so socialisti, niso kapitalisti, torej moramo se odreči temu naivnemu instrumentalizmu, da mora biti država v kapitalizmu vedno v rokah kapitalistov, razno verjetno na predvečer revolucije, ko jo prevzame delovski razred ali karkoli že. Potem jaz pristanem na tvojo implicitno kritiko, da je tudi ta moja teorija države instrumentalistična. Torej, če instrumentalizem tako široko definiramo, da kljub temu, da rečemo, da posamezni kapitalisti ne morejo manipulirati državo tako, da bi bili v parlamentu in da bi neposredno delali vsebinske odločitve, lahko pa manipulirajo posredno z državo tako, da izsiljujejo državne upravnike v parlamentu, tako da rečejo, ali pa običajno tega ne rečejo, samo nakažejo, ok, pač če boste vi šli preveč v progresivno smer, če nas boste obdavčili, če ne boste držali fiskalne discipline in podobno, in če hkrati ne bojo teh če nam ne bojo delavci grozili s tem, da bojo stavkali, potem pač bomo mi stavkali, ne bomo pustili vašim zahtevam, ki nažirajo našo konkurenčnost oziroma našo profitabilnost.
Zdaj, ampak mislim, da je smiselno razlikovati, da je smiselno reči, da so instrumentalistične teorije države tiste, ki zahtevajo, da je država v kapitalizmu vedno v neposredni oblasti oziroma v rokah kapitalistov, posameznih kapitalistov, medtem ko te druge teorije to naredijo samo posredno. Vsaka teorija, marksistična, marksovska teorija države, ki pa zatrjuje relativno avtonomijo države, torej država ni nujno v rokah, neposredno v rokah kapitalistov, vseeno pa je v zadnji instanci ali karkoli že, nagnjena k interesom kapitalistov, pa dajmo definirati interese kapitalistov bolj precizno, da je nagnjena k zagotavljanju ugodne investicije. Torej, da je nagnjena k temu, da se običajno, ne da bi delavci to odspodaj pritiskali, oziroma da bi odspodaj to materialno zahtevali, podprli, država običajno ne bo močno pritiskala na kapitaliste. Ne bo, na primer, višala, zelo močno višala davkov na kapital, ne bo zelo močno višala socialnih transferjev, ne bo zelo močno silila, na primer, kapitalistov, da plačujejo višje prispevke, višje socialne prispevke in podobno. Skratka, mislim, da lahko, če naredimo takšno razlikovanje, se izognemo instrumentalizmu na tej prvi ravni. Mogoče sam še to, vem, da imaš follow-up. Zdaj, če je pa tvoja kritika to, da kaj lahko ta teorija reče na neki bolj nižji ravni splošnosti, kot je bil ta tvoj primer, torej, ko rečemo, da je država relativno avtonomna v smislu, da zagovarja interese kapitalistov, ok, kaj pa, ko imaš primer kot v Nemčiji, kjer imaš različne frakcije kapitalistov, ki imajo različne interese, kako pa potem na ravni teorije odločimo vnaprej, katera od teh skupin kapitalistov bo tista, katerih interesom bo država služila. Mislim, da na tej nizki ravni splošnosti ne moramo ničesar reči, vnaprej ne moramo pač preučiti vsak posamezen empirični primer. Če imaš follow-up, daj še na hiter, pa bom potem šel k Draganu. Meni si, ja, sam kot sem podal, pa če mogoče nisem dovolj jasno formuliral, ampak v bistvu sploh ni bil moj učitelj. Ni šel v tej smeri, okay, da bi ti učitev instrumentalizem. Ampak samo v bistvu, kako vprašanje je bilo, na katerega si pač itak odgovoril zdaj na koncu, nekako pač služiš recimo to splošno tezo, da je država nagnjena k pač interesom kapitalističnega razreda, pa to, da je pač kapitalistični razred heterogen. Mislim se, okay, se tudi mislim to, kar si rekel, verjetno pač nekako odpravlja ta problem, skratka pač tudi, če imamo dve ali pa če imamo tri frakcije kapitalističnega razreda, ki imajo pač različne interese, ko se opredeljujejo za neke specifične politike, vendarle jih pač seveda druži to, da vsi skušajo ohranjati neke lastninske odnose, pa pač nem, pogoje za akumulacijo kapitala, za investicije, za pač neko dobičkonosno dejavnost. Ja, ja. Dragan, pa na tej točki, ki smo v debatu zaključili, zdi se mi smiselno postaviti še eno vprašanje, in to je tisti nastavek na to, ali se da še kaj naprej reči. Ne? Ali se da še kaj naprej reči v smeri teorije, katera frakcija kapitala bo zmagala, ali na katero stran se bo politična oblast postavila in bo sprejela take politične pogoje, da bo podprla bolj eno frakcijo kot drugo. Naprimer, bil je primer industrijski ali pa finančni kapital, katero bo podprla. Zdi se mi, da javna oblast, če bo strateško premišljala, ne, bo delovala v skladu s svojim interesom. Njen interes vsakokratne pragmatične politične elite, ki zaseda javno pozicijo, je ta, da naslednjič ponovno zmaga na politika. In njen premislek bo šel v smeri, da podpred politično vzpostavil takšne pogoje, da bo podprla tisto frakcijo kapitala, iz katere bo potegnila večjo možnost rasti. Gotovo, ja. Evo, to je, bom rekel, odgovor, ne, katero, da ni naključno, ne, ker pol v tej točki res lahko spet padel na politični na pluralizem, ne, ker reče, imamo frakcije kapitala in oblast bo pol samo voljno odločila, katera frakcija bo močnejša, bo podprla. Ne, bom rekel, strateško pametna politična elita bo odločala po strukturnih pogojih. In to je, bom rekel, tak premislek, da je mogoče še ta iz pozicije strateškega cilja javne oblasti mogoče vnaprej predvideti, katero frakcijo kapitala bo podprla. Tako imamo, zakaj bom rekel, s tem je mogoče razložiti, zakaj je neoliberalizem
pravzaprav podprl v Angliji, Thatcher je podprla v Angliji finančni kapital in industrijski in se je popolnoma razgradil. Zato, ker industrijski kapital ni več prinašal tistega plus vrednosti, iz katere bi črpala, je pa finančni kapital začel organizirati na globalni ravni toliko finančnih sredstv dela, ta višek, s katerimi je država povzela davko, dobila več, kot prek davko obvešenja na industrijski kapital. To, bom rekel, moj, to je bom rekel, moj premislek v zvezi s tem. Se strinjam, da bi kaj več, oziroma da bi manj nebojazljivo upal odgovoriti na to, bi moral več teh empiričnih primerov, kot ta primer, ki ste ga kar omenili, poznati, ali pa ta, ki ga je Sašo omenil, in potem bi gotovo lahko, mislim, potrdil to zelo splošno tezo, da običajno bo verjetno bojo državni upravniki delali tisto, s čimer, kar se bo zdel, da ima večjo verjetnost, da jim bo pomagal obnavljati njihov lastni družbeni položaj kot državnih upravnikov. S tem ste strinjali. Ja. To ne pravim, bom rekel, da so oni zavezani. Imamo take ljudi na da. Poziciji, bom rekel, ki ne zastopijo te strukturne. Ja, mi, ja. To malo že v Sloveniji. V bistvu ste mi dve vprašanje padli na pamet. Eno je zelo nima resno podavanje in je zgodovinsko in obskurno, tako da bom pustil za konc, pa mogoče kasneje, v bistvu, okay. Kako bo še vprašanje. Ta prvo, s kjer bi pa začel, zdaj, govoriš o korelaciji med obsegom investicij in profitabilnostjo kapitala. Ne? In tega ne mislim postavljati pod vprašanje. Definitivno je tako, da pač ni dovolj, da je investicija profitabilna sama po sebi. Ne? Investicija mora biti, že če profitabilnost investicije manjša od profitabilnosti neke druge investicije konkurenčnega podjetja, je to že slabo za individualnega kapitalista. In konec koncev investicija je nikoli ni hipna v svoji profitabilnosti, je negotova, je minljiva. In tako naprej. To vse so razlogi za investicijski štrajk in temu ne bom ogovarjal, v smislu, da bom vse še enkrat probati, Mitterrand in Allende in tako naprej. Pa vendar me zanima, bi lahko malo fine-tunal še to korelacijo. In sicer, če bi upeljeno še vprašanje ostrosti, konkurenčnosti partikularnih kapitalov. Zanima me, postane zdaj preliminarno tezo takole. V pobojih, ko profitabilnost kapitala, ta splošna ne, družbena, pade, takrat je konkurenca med partikularnimi kapitali manj ostra. In takrat si namara celo, kako podjetje lahko privošči in reče, bom pa mogoče celo investiril v Chavezovi Venezueli. Ker se sicer v pobojih ostrejše konkurence med partikularnimi kapitalisti ne bi zgodil. Ta fine tuning postavljam kot mogoče malo heretično tezo, pa me zanima reakcija. Ja, mislim, gotovo. Jaz sem imel eno uro časa za to predavanje, bolj ali manj, z odprto rano v ustih. Jaz sem to, kar sem povedal, mislim, drži samo na relativno visoki ravni splošnosti in gotovo moramo vsako analizo na relativno visoki ravni splošnosti začeti, potem pa jo to analizo konkretizirati in slej, ko prej bomo trčali ob empirijo in gotovo se moramo vedno, ko konkretiziramo te abstraktne teorije, zanašati na teorijo in ko pridemo na raven empiričnega, je se stvari nekoliko spremenijo, verjetno ne na limiti, ampak to, kar se ti v bistvu povedal, razširi se rang. Že čist, če pogledaš to tezo, da tržna konkurenca v kapitalizmu izenačuje profitne mere in podobno, ali pa to tezo, da bi pričakovali danes, da je ogromen del tuje neposredne investicije iz Zahoda seveda moč najti na globalnem jugu. To ne drži. Samo 5% neposredne tuje investicije in ameriškega kapitala se najde v globalnem jugu. Vse ostale, 95% vseh investicij ZDA kapitala ostaja v globalnem severu. Tako da tle je bolj zelo hiter, je problematično, res tudi ni res, da zdaj pa boš imel neko državo, kjer bojo politični oblastniki pritisnili na kapital in bojo vsi kapitalisti takoj pobegnili v Avstrijo.
težko. Pomislim na fiksni kapital. No way, da bojo kar takoj, ko bo malo višji davk, bojo kar vsi kapitalisti bežali v Bolivijo ali pa kamor hoče, tako da ne. Tako da, to je pač res na visoki ravni splošnosti rečeno, postavlja limite po tem empiričnemu raziskovanju, ki ne more nobene teoretske špekulacije nadomestiti. In strinjam se s tabo, takoj se opravičim, da marsikaj ostaja nerečeno in da to, kar sem jaz dele predstavil, je vrh ledene gore, je začetek analize, ne konec analize, je začetek analize, ki ga je treba empirično konkretizirati, ampak ki lahko kot neko orodje, ki pravim, postavlja zamejitev oziroma skrajne limite, pomaga pri teh empiričnih analizah, da niso zgolj opisovalne, kot bi jaz rekel, da je večina webrovskih. Tako da, to bi v bistvu vse rekel, se predam. No. Še kdo? Mogoče z ozirom na to, o čemer smo zdaj razpravljali. Ok, pa mislim, da lahko zaključimo. Ja. V nasprotnem primeru vabljeni, torej na sprem delu 20. uri predavo bo Drago Ničević z nekim zgodovinskim pregledom tri države, če se ne motim. Hvala še enkrat, da ste prišli in hvala Tiborju, da je tako lepo lan. Hvala.